Da. Da će hoćemo res regionalizirati Slovenija, treba regionalizirati glavo. In narediti regije, ne pa pokrajine. Če pa že delamo pokrajine, narediti manj. Mislim pa, da bi bilo edino pravilno 3 regije v Sloveniji ali pa 6 pokrajin, če že. Bi lahko rekli, da želijo tudi v vladi vzpostaviti neko kreganje znotraj Primorske oziroma jo razpoloviti s tem, ko so predložili taka imena predvsem? Ja, del vladne koalicije sigurno, to je dejstvo, ker glede na to, da vemo sami, da je bilo že na odboru, matičnem odboru, državnem zboru, je bilo skoraj dosežen kompromis, da naj bi se glasovalo o enotni ali deljeni, skoraj ali dvodelni Primorski, medtem ko je en del te vladne koalicije, po mojih informacijah iz Nove Slovenije, pač bilo absolutno proti in zato je ta stvar propadla in glede na to, tudi vladna koalicija mora pričakovati, da bo pač Primorska enostavno proti. Aha, in kako gledate na to, da mislim na te govorice, ki pravijo, da je v bistvu ta lobi glede teh pokrajin prišel prav z Gorice oziroma Severne Primorske? Zdaj, če prišel za vse pokrajine, ne vem, ampak dejstvo je, da... Predvsem za Primorsko. Za Primorsko to je res, to je sigurno, enostavno pač nekako vodijo neko kampanjo proti Kopru, kao da Koper ne sme biti center regije, ne vem, imajo pač neke svoje stvari v glavi in enostavno bi radi bili, imeli svoje vrtičke, ampak z vrtičkarstvom sami vemo, da ni neke bodočnosti. Mi smo, živimo v svetu globalizacije in z vrtičkarstvom ne bo nič. Je pa res, da država kot sama, kot konglomerat, je pač preveč toga. Tu če je tako majhna kot je naša, je pre toga enostavno, zato je treba regionalizirati, zato pa obstaja Evropa regij. In vi ste znan tudi po tem, da ko se vam zdi, ko pride do nekih nepravičnosti, oziroma da se vam zdi, da so neke nepravičnosti, da radi tožite. Ukolikor bo Obalno-kraška regija slučajno sprejeta, kaj boste storili? Jaz moram povedati, da bolj so znani drugi, da tožijo mene. Jaz tožim pač, ko je nujno potrebno. Kar se pa tiče, če prije do tega, jaz ne moram ven ga tožim, pa probali bomo po pravni poti narediti vse, kar se da, se pravi s tem, da pride do novega referenduma samo o pokrajini Primorske. Najlepša hvala. Hvala. Se moram kam postaviti, bo kot le tukaj rejte, kje vam najbolj. Gospod Bajuk, čel bo tudi vest, meni zanima, kaj je bilo krivo za tako majhno udeležbo na današnjem referendumu? To je težko danes ga takoj ugotoviti, ne. Dejstvo pa je, da je zelo lepo vreme tudi, da je malce katera družina ali pa ljudje so šli malo na sprehod, ne, prv dan poletje. Legitimnost ni v igri, na vsak način je izid tega referenduma je popolnoma legitimen in ga treba tudi tako spoštovati. Jaz sem prepričan, da bo tudi vlada v svojih odločitvah to še kako upoštevala, da je to je volja ljudi in pač je treba vzeti na znanje tako, kot je bilo zastavljeno. Tudi to, da so nekateri politiki v Sloveniji, ne, rekel se, še kako angažirali in klicali bojkotu, se mi pa zdi silno nedemokratična poteza. Če imaš neko mnenje, svoje mnenje povej, skušaj prepričati ljudi, ne pa da jim reč nikar ne govorite. Karikiram, da Slovenci bi bili le srečen, če bi vsaka vasbena občina pa vsaka dolinca svoja pokrajina. Tako pa spet ne gre. To je bolj kot volilni rezultat, zaskrbljujoča slaba udeležba. Kaj je krivo za to, da je ta udeležba nizka? Morda poziv k bojkotu nekaterih politikov ali je kakšen drug razlog? Nikakor ne. Jaz mislim, da poziv bojkotu je pomenil pri nekaterih določeno potrditev lastnih stališč, ampak mi ne moramo podcenjevati naših državljanov in misliti, da oni ne bodo razumeli, da odločajo o nečem, kar ni mogoče odločiti. Ano. Torej bi lahko prišparili teh koliko? 4 milijone? 4 milijone evrov? Na vsak način bi jih morali prišparati in prevzeti odgovornost za odločitve na ravni naših poslancev, naše vlade. In jaz mislim, da bodo volilci znali to ceniti na prihodnjih volitvah. In zato je brez analiz, brez nekih preizkusov zahtevati ljudi odločitve neodgovorno. Povejte mi, ta udeležba je sicer majhna, je legitimna, a je tudi reprezentativna? Ta udeležba sporoča zelo veliko stvari in ta zgodovinsko nizek odziv ljudi pomeni, da ne gre samo za neodziv, ampak gre tudi za negativen odziv. Politika ni opravila svojega dela in ko politika ne opravi svoje delo, volivci
to vrne na način, da povedo, da niso pripravljeni sprejeti gnilega jajca, če naj tako rečem, v svoje naročje. Jaz nisem pozval na neudeležbo, pa tudi ne na udeležbo, ampak ljudem prepustil, da sami po svoji vesti, po svoji razsodnosti, ki jo, kot vidimo, nedvomno imajo, se odločijo, kaj bodo storili, ali bodo glasovali proti temu načinu, s tem, da ne bodo šli na referendum, ali bodo dali neveljavno glasovnico, ali proti karkoli želijo. In velik del volilnega telesa v bistvu ni vedelo, zakaj gre na referendum. Kdo je za to kriv? Jaz mislim, da je sam referendum bil zastavljen, da to sploh ni bilo v ospredju. Skratka, referendum je izjemno resna institucija. Mi v stranki zares razmišljamo o tem, da bi po volitvah v nekem paketu ustavnopravnih sprememb in reform poleg volilnega sistema, poleg zakona o volilni kampanji, tudi referendumsko odločanje spremenili, da bi razmislili o tem, da bi se politike oduzelo veselje do igračkanja s tako resnim instrumentom, da bi se za nek pozitiven izid zahteval nek kvorum, neko udeležbo.